Torej, Varel Rudolf, pravite, da je 17. člen odprta vrata za korupcijo in celo propad Luke Koper. Ja, res je. 17. člen, ki obravnava plačilo dosegljivost, pomeni to, da tudi piše, da lahko firma 2TDK poljubno, po potrebi povečuje plačilo za dosegljivost. In sicer, tudi navaja, citiram, saj drugače projekta ni možno izvesti. To se pravi povečevanje do skrajnih meja, do roba propada Luke Koper. Ko pa bo Luka Koper na robu propada, pa so pogoji, da se reši Luko od prodaja dela Luke, kot sem že prej rekel, tujim deležnikom.